Za vez, eno kratko vprašanje. Kakšno vprašanje? Moje eno vprašanje. A Jona so reč? Zdaj bo čist kratko vprašanje. Kaj je najboljša dobrota iz mize tlele danes? Najboljša? Ja. Kaj je bilo najbolj okusno? Najboljša, ti povem, kar je rozbih. Oni, ta moj prijatelj, ki ima Kišo Franko, slovi po rozbihu. Ja, aj dober. Kaj pa je to? To je surovo meso. A ste probo že? Ja, malo lunega olja, da je malo popra. To je najboljši, kaj je to. A pa ta pršut tudi ne slepi. Kaj pa je najboljše v SNG drami? SNG drami? Ja. Ne vem, ker že dolg časa me ni bilo gleda. Pa hodite kaj na kakšno predstavo, še pridete? Na redke časa, ker nimam časa. Vse igralce ne hodimo na predstavo. Ne, jaz ne vem. Tako pa se smo skoraj zaposleni. A zavest se skapiše? Zavest se skapiše, ampak mi smo vest. Je pa ena sama beseda. Zanima me, ste že probali kakšno dobrot iz mize, tele? Ne. Ne še, nič. No prav, pa kaj pričakujete od nove sezone z novim ravnateljem? Vam bom povedal, pol, kaj bom to mizo probal. A ja, boste probali. Vsak dober teater se zmer na mizi začne. Konča pa pod mizo. Moja popotnica novi sezoni je v bistvu taka kot vedno. Vedno želim si, da bi ustvarjali drzne predstave, provokativne, v katere bi se lahko v celoti dajali in bi to, upam, vplivalo tudi na ljudi. Spodobo, draga dušina, težko pot ne mira razprti, kot čakam, da počasi čas razruši obraz najljepši muzik. Če urejem se, iskal sem na dobrote, povodni krive načeni in obok. Življenjem se, iskal sem na dobrote, poljuka za njo prste na tukok. Nikjer se vidiš, da duša žajna, iz tvojih vrti. Čekuješ od nove sezone z novim ravnateljem? Kaj pričakujem? Ja, ne vem, kakšno vlogo bi bilo čisto v redu dobiti, pa jo fino odigrati in fino narediti. Ampak to že imaš najbrž kakšno, ali ne? Noče ne vem. Noče ne vem. Zdaj še niste čisto domenili? Ne, ni za sebe tudi, ne. Čakam. Tako da to bi pričakovala, pa še tudi sem da jo dobro naredim, pa da me nekaj ljudi pride pogledati. No, prav. Ona, lahko še tebi vprašam. V kolikih vlogah te bomo videli v novi sezoni, novih, starih? Ja, nekaj je starih, ne, seveda, novih pa še ne vem točen, ker še ni zaset, ne, to se pa še določa. Se pravi, bomo pa zdaj izvedeli, po moje, ta teden nam bo jasno, ja. Pa se ti, lani niste imeli take utvoritvene sezone, se mi zdi, ne, v drami. Ja, ne vem, zakaj se niste to odločali, so se pa letos, ne, se mi zdi dobra gesta, da vidijo ljudje, da kakšna velika zasedba je teatr v resnici, ne. Ne sem tist, kaj se dogaja na odru, ampak vse okoli. Pa se kaj čuti, no, čistko direkt bom vprašala, se kaj čuti ta menjava ravnatelja oziroma sprememba kadrovska? Jo, se mi da se čuti, mislim, to so spremembe, ne, ampak nismo optimistični, idealistični, tako da se mi zdi, da v bistvu smo pričakujemo, ne, odprti koči in... Da se zelo strinjam, te stvari so nepričakovane, ni garancije, da bo karkoli rahel ali pa da kaj ne bo. A vino je dobro? Niti ne bo. A to vino je dobro, rodeču? Pa se vam zdi, jo, ne odpravo. Pa se sliši. Pa se vam zdi, da bo to vino nekako, da je kakšen pokazatelj, kako bo sezona vnaprej? Ne, jaz upam, da bojo rezultati dobri. Upate, da
bodo presegli vino? Tako. Aha. Moram tudi pokazati sogovornika. Kaj pa to vino? Je dobro. Ja, zaenkrat je še trpko. Trpko? Ok. In topno. Jaki imate pa vi vino? Mlada dama. Sem se mu rekla. Kako to? To pomeni, da boste v tej sezoni malo manj igral? To pa še ne vemo, je rekla. To pomeni več vina, več igre? Ali kaj? Ja. Več kruha, igre. Abstinenca na vseh področjih. Mihelčiče. Mala, rekomala. V teatru samo vinska abstinenca, ko vam dam. Doma pa razvrat popoln, kaj? A za papi?